Dajmo si zdaj v tem videu pogledati, kaj sploh pomeni neenakodžba. Recimo, da imamo zapisan, x minus 3 je manjše od 5. Pri enačbah, a ne smo rekli, leva stran je enaka desni, to tudi pomeni enočaj med levo in desno stranjo. Tukaj imamo pa med levo in desno stranjo tale znak za neenakost. In v enačbah, oziroma v teh izrazih, moramo vedno poiskati x. Se pravi, moramo ugotoviti, kaj predstavlja tale neznanka, oziroma spremenljivka. In kako tole interpretirati, kaj pomeni tale zapis. Se pravi, tale spremenljivka, ko jo bomo mi ustavili, nota, ko bomo lahko le napisali nek x, nam tale leva stran, mora na levi strani, vedno priti manjše od. Pet. Recimo, če jaz rečem, recimo, da je x prn šest, ok. 6 minus 3 je manjše od 5, ker dobimo 3, se pravi, to le drži. Um, kaj, če napišem x je 3, potem imamo 3 minus 3 in to je nič, ne, nič je tudi manjše od 5. Kader smo imeli enačbo, ne, če smo imeli x. Minus ena je dve, pa smo rekli tako le plus ena, plus ena, in dobili smo x je tri. Pri enačbi smo dobili točno določen x, a ne x je bil v tem primeru tri. Pri ne enačbah gre pa za to, da mi dobimo, dobimo veliko x-ov. Se pravi, x-i lahko um, zauzemajo um, več vrednosti naenkrat. To je bistvena razlika med enačbo in ne enačbo. Tole rešujemo zelo podobno kot enačbe. Rečemo, da je dobiti na eni strani samo x. Če jaz, tole, um, če jaz zdaj tole samo malo uh, pobrisem, bom lahko pobrisal črno barvo. Prav, če jaz tole zdaj tole uh, malo pobrisem, da bom lahko odspodno normalno tole rešil. Rečemo tako, da je na obeh straneh, zdaj leprištejmo, tišite tri, zato da bo, samo, da, bo, um, da bo na levi strani samo x. Tole se odšteje in imamo x je manjše od, od 8. Kaj to zdaj, kaj to zdaj pomeni? Sprav, če je naš x, če je naš x 9, pa mi rečemo 9 minus 3. Tole je enako šest. In kaj smo dobili? Šest, ko bi dobili na tej strani, in tole ni resane, tole enostavno ne drži, ker šest ni manjše od pet. Se pravi, naš x, mi smo imeli x minus 3, manjše od 5, tale x, tale x tukaj. Mora biti vedno, x mora biti manjši od 8. Ker pravite, da je ustavljen. Če ostanemo, lahko je le 7, 7 minus 3 je 4 in 4 je manjše od 5. Um, 8 minus 3 je 5, ne, ampak mora biti strogo manjše od 8. Zeprav 7,999, ker se te le 9 ponavljajo. To je zadnji, zadnja spremenljivka, ki je še, bom rekel, sprejemljiva, da je lahko na tem le mestu. Tako da upam, da zdaj. Da so zdaj malce bolj jasne tele, kaj sploh počnemo pri neenodočbah, ampak bomo videli v naslednjih videih, ko se bomo lotili večjih primerov.